Tisti, ki ste že nekaj desetletij na svetu, kot sem sam, lahko primerjate stanje nekoč in danes. Vmes pa se je zgodilo, da je slovenska politika sprejela davčno zakonodajo, ki preprečuje hiter zaslužek tistim, ki bi nepremičnino kupili in jo dražje prodali ali pa jo kupili, obnovili in prodali, ali celo novo zgradili in prodali. Če ti ljudje niso del zlizane politike, so davki za njih neizprostni na dobiček. Pred posodobljeno zakonodajo je bilo več ljudi različnih tipov in profilov, ki so se odločili, da bodo svoje znanje in sredstva vložili v nepremičnino, preko katere bi zaslužili, ob enem pa tudi drugim nekaj ponudili, tako, da bi tako oni, kot drugi imeli nekaj od tega. Zakonodaja je v prvi vrsti spremenila to, da hitrega dogajanja na tem področju ne dovoljuje. Ne dovoljuje na način, da v roku 5 let od začetka do kraja, na primer nakupa, obnove in prodaje nepremičnine, je davek pri prodaji občutno previsok, kateri pa zareže v tisto, kar bi nekdo dejal, zaradi česa se mu sploh splača v nekaj podati. Tako se je umetno ustvarilo pomankanje, umetno povišalo cene obstoječih nepremičnin in umetno povzročilo, da si mladi in stari še težje, kot nekoč, uspejo zagotoviti svoj dom. Zato, ko ljudje omenijo državna mafija vodi Slovenijo, izraz in nezaupanje nista iz trte zvita. Še kako vidno in očitno je dogajanje na teh področjih, če človek ni nedojemljiv. Mnogi imajo pridne roke, nekaj znanja, časa in sredstev, da bi lahko, pa čeprav niso gradbinci in iz teh podobnih branž profiliranci, ponujali na trg vredne nepremičnine od stanovanj do hiš, ki pa sedaj niso ponujene in bi bile dostopne in vredne ljudem, ki bi jih potrebovali. To se več ne dogaja ravno zaradi državne gnusne politike, ker zaradi nekih vzgibov ali lobijev, ki so pri njej uspeli za lastno korist, kot kaže. Mnogi ostali tako nimajo več kaj dosti razumnih možnosti, da bi ne bili vse življenje ali dolga leta najemnik na tujem in predrago plačevali nekaj precenjenih sten in zidov, ki jim nudijo zavetišče, kot premraženim cuckom in nečloveka vredno prebivališče. Seveda politična zasedba, ki je včasih posodobitve zakonodaje davčenja teh zadev sprejemala tiste zakone, ne živi v luknjah, ampak so tudi javno že pokazali in se je izvedelo, da za svoje riti so poskrbeli, in to ne enkrat, ampak večkrat. Vse to na ceni in glavi bodočih generacij, ki pa so aktivne že sedaj, pa se nimajo kam zavleči, če se malo slabšalno izrazim. Prostora je dovolj v Sloveniji in večkrat tudi gozdove posekajo, kot zastavo, ali pa pozidajo rodovitno zemljo na polih v čast kapitalu, sploh tistemu trgovinskemu in po možnosti še tujemu, ki jim dan za dnem prinaša finančno korist in ki se zasidra v rit politični volji tako na državni, kot občinski ravni. Kako vem? Imam oči in vidim okolje, ki se spreminja in kaj se v njem spreminja. Ne potrebujem pogleda v spise, ampak je dovolj, da človek pogleda na zemljo okoli sebe. Kajti kar se tam dogaja, se tudi kaže v spisih in načrtih ter obratno. Torej poglavitni razlog, zakaj ni novih stanovanj in hiš za mlade, so previsoki davki. Ti so povzročili dvig cen in pomankanje novih in obnovljenih nepremičnin ter volje, sredstev, ki bi lahko bila vložena v to, pa posledično zaradi previsokih davkov niso. Za vas je tekst povedanega besedila pripravil Darko Utelešena Živa duša v namen prebujenja slovenskega naroda.